Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. Situácia je taká, ne? Likor som zvedal, da mám burek punco. Ne, jesam vedel. Brk, povek je več. Neki smo se enkrat dobili. In ja, in pol tako, ona je bila, ej, ja bi ti tako prišel k men. In sem bil jaz, ja, še imam cajt. Naslednja postaja. Ja. Zidenimo. Kaj je bilo? In pol je prišel tja, ja. Niko, o, živjo, in pol je zalizil. Ja, je bil sem eno. Autizem. Oh. No, kaj je to, Brk? Največji dimnik v Sloveniji, prijatelj. Koliko pa je velik? Tako... 200 metrov se mi zdi, ali 150. Nič ne zdi, kaj enkrat sem... To bomo preverali. Sure, check it. He said one day you'll leave this world behind. So live a life you will remember. My father told me when I was just a child. These are the nights to never die. My father told me... Smo češkom teku. Nič cele ene sekunde, sem bil drugi. O, depresija. What? Depresija. Jaz bi se jokil, jaz bi se vsako noč zaprl v svojo savo. Nisi se jokil, sem. Sjevonca! Tam je vsi sončne elektrarne. Ena, dve. Zakaj, Aljaš? Zato, ko se je ston. Kam gremo, Burek? O, hlele je en tak Lidl. A bi bio lešnik na vas? A bi čoko mus. To pa zdaj bi naše zdravje trpelo, če bi tole vzelo. Ja, sam. Izgledaj bio lešnik na vas. Sam, če bomo pa to vzeli, bo pa naša denarnica, ne? Točno to. Jaz rečem, da se posebimo od bio lešnikov denarnica. Slava, drgaš. A bomo imeli zabaven večer? Dobro, to je malo. Tole pa kar je, jo? Evo, zdaj pa je. Jeeej! Večer, ja. Ja, pa je. Sva se tu lahko z roko? Ja, to ni isto. Ajde, ajde. Meno očeta in sina. Sigura, da nam biti kje. Evo, evo, evo. Ja, to da. Ja, pa nam dan devet. Šefa pa specialiteta. Ja, dej. Ko bom sprejel. Kakje občutki? No. Zdaj imamo tlele Coca-Cola Zero in Free Cola in bomo sprobali, če uganejo naši udeleženci, kaj je kaj. A šta živična? Jedna? Ok, čekaj. A, ok, fajn to. Ok, pravi da zdi to. Ok, to je kaj cheesy model. Burek gleda velike božirke, rok malo bolj previdno. No, ok, zdaj pa... Zadnji požirki. Po vrsti. Burek, prva. Prva je bila Coca-Cola Zero, druga je bila navadna Coca-Cola, tretja je bila Freeway Cola. Sjevanca. Kam gremo zdaj, boj si? No, situacija je taka. Zdaj smo spremni, ne, in gremo na barbecue. Pogledati, če je tam kaj. Če ne, pa gremo do Sjevanca Kjesel, če ima tam, ba je Ošrdica. Alena ima koncert. Pa bomo Bureku najdele, no. Dej, valjda. Reši me pa dubo. Ali pa, ja, rezervo, ja. Tole bo zdaj kar žurkica zgleda. In zdaj imam še čez pol ure, bojo začel in zdaj bomo malo fuzbola igrali. Tako da ja. Spal, bro. Ej, a gremo, da sta dve ekipi pa eno golo. Kaj pa guze? Da sej, najprej ciljaš na golfu. Ok, prav. Ne vem, kako rečemo. Ti pa jih
Pepo, temu reče oni, Pepo. Opa! Action, bravo! Jaz bi rožil Jan Novlak, če bi hotel, ampak... Če bi hotel. Prepustim ostalim možnostom. Daj še eno, daj. Zdaj smo se odločili, zato ker se je tako dobra žurka, da gremo na grad. In vse do grada smo tekli 2 km za mišice, 3 km. Aj še davc! Tako da zdaj večino mu krejem. Ja, vi kaj gledate še? Ja, tle še malo. Koliko si ti dobil? 1 cent. Evo, 11 centov smo že dobili. 1 cent, čeki. Ne, 2 centa. Ovo, že 13 centov. Ja, po moje, malo pod peškom. A, vidim še enega. Ne, ne vidim še enega. Zdaj si kaj? Za najjačji vodo po tebi. To bomo pa ven popravili, ne? Da, naša slovenska. Ja, ja. Res prelepo. Naša prelepa Dobro jutro. Aljaž. Dobro jutro. Sam da pridem, moraš vidjeti. Moj papo tako. Stun. Nisem imel zajtrka, čakaj. Zdaj pruta. Uj, naravno, što sam mačno. Situacija, Jakob, zdaj. No, takole je. Včer smo šli vprašati, kje bi imela Melania svojo hišo, a ne? In je gospod pokazal na to hišo. Tri iz Stuki. Jaz sem iz Stuki, ja. A kaj veste, kaj mogoče Melania Trump živela? Melania Trump? Ja. Vem, ja. Kje pa? Kaj rabiš na slov? Ja, tako da bi še pogledati. Tako da, lepo zgleda Melania. Ja, se je US mail, vejte, za to. Valda, ja. Ja, gremo bliži. Ali zvinimo? Ti ne. Ja, kaj, zakaj ne? Zdaj prši. Wow, ima lepa limuzina je noter. No, gospa ni bila lih vesela, da so prišli. In je začela tudi nekaj butati in kaj delo tukaj, tako. Ampak je potrdila, da je tukaj živela Melania. Tako da Melania je na hiša ček in gremo zdaj na kosilo. Jaaa. Matija, kdo videl donarenco? Kaj, to že? Ja, jaz bi da. Kaj ste za zavco? Zdaj še še. Če bi kamera lahko snemala pon. Viste, res... O, fuj. Jurek, kaj delamo? Workout, brat. Čega workout? Dovčo! Soseda Mirka, vsi me poznajo, vejo, da sem jaz. Dobro se zavedajo, da imam dober glas. Kaj situacija za Jakob? Zdaj gremo v DM, sprobaj, če imajo kakšen nek perfum tam. Ja, bomo videli, če imajo kaj dobrega. To. A ne. Sam, zaknaj se za njim na špriče in to je to. Ne, jaz ne bom. Viš kako tole podiš. Po jagoda. Mare. Če bi imeli punce, tazga.
banane. Situacija je taka da smo zdaj kupili najjače očala pa parfume, ker smo niso bili dobri. Tako da zdaj gremo na okrog šmekeri pač. Kaj gremo zdaj, Jakob? Ja, zdaj gremo na nek športni dogodek, ko bojo tudi tekmovalci šova Exatlon tam, tako da upamo, da bo Mikić nam da kakšen svet pa tako, veš. Ja, pa kakšna slikca. Sam ni Mikića. Ni Mikića, ampak... A, okej, okay, epsko. Sej ne pršursko. Sej ne pršursko. Še Tomaš, je tukaj. Dobar dan, a lahko ti kos Melanijine torte? Tukaj, ne? Ja. Ne, kolo. Hvala. Kaj delamo gore? Zdaj smo kle v kavarni Julija na Melania Cakeu. Zgleda čudovito. Vele bo res, kultura Slovenije je neizrazno lepa. Neverjetna. Kaj delamo, fanče? Gledamo Love Island. Od višine se zvrti. Gledamo najbolj retardiran film, pa se kaj tako gledamo. Gremo najprej k Maši, pa pa se gremo v Laško v Toplice kopat, pa pa gremo še do Celja in še malo po Celju. Tako da bo kar naporan dan in to je pri dan in ja, gremo. Naši vam mislim, da je tirkan pro Maši, Maša je bila taka ful lepa, vse malo smo se sprostili, tam premislili svoja dejanja, še posebej jedne žburek, ne, ki vede imamo bolj vreden. No, zdaj pa gremo na vlak in se gremo kopat v Laško. Na Laško. Na Laško. Zavedna boša stavo ščiti me, moj ponos ne bojim. Ja, ne bo sprejel ga. Ajdemo. Vse za udobje. Ja. Ja, ono kaj. Hvala. Idemo. Kaj bo kakšen popust zahvatit će. Idemo. Tom gdje? So hladno odiš. Na kafe. Kje smo? Trenutno smo, da se nahajamo v Celju. Mene to sam zanima, a mislite, da bi se dalo prijeti v stadion? Ja smo da prej pazio, na levo. Ja, naprej pa. Tam dođeš što pričeš. Na levo dođeš što pričeš. Hvala. Burek po 20 letih nazaj na domačem stadionu v Celju. Ljudstvo je navdušeno.
reći makočirja. Makočirja. Čekaj. Imamo si to klepe zbrino. Burek, kako ti je bilo? Iskreno je bilo meni zelo fajno, ne? Tako, če sem iskren, je bilo boljš kot lanski vodopadev, ker se je pač več dogajalo, ne? Ja. Bilo je bilo fajn, ker smo veliko stvari delali, ampak smo zelo malo spali. Naslednji dan me je pa Jure zrinil. Sorry, ker živim. Tri, dvakrat pol jače, bodo najjače je bilo. A še negativen komentar? Ne, samo pozitivne. Tomaš, kako je bilo tebi? Kako je bilo tebi? Ja, meni je bilo super. Prav žal mi je, da sem prvi dan zamudil. To se to je bilo tebi še eno leto vsaj. Drugače, ko sem vršel, je bilo vse eno ful hudo, vse je najboljši. Vse je najboljši.